Albaniji gradijo kot nori. V bistvu vsako plažo, kakor to klepa spremenijo, jo v bistvu napolnijo s hoteli, rezorti. Tako da imamo mi še srečo, da smo najli še nekaj kotičko, ki je precej na divje. Tam smo tudi spali. Uživamo že zgodaj zjutraj v kopanju. V Albaniji sta dve modri očesi in v Tetu sem šla zjutraj na pohod, ampak je bilo tako veliko vode, da ga nisem uspela videti. Tako da zdaj gremo pa še pri mestu Sarande, malo v notranjosti, je tudi eden tisti bolj znan, turističen. Pred 10 leti sva bila Simonom tukaj, zdaj pa gremo še enkrat vsi skupaj ga pogledati. Še enega navdušenca nad Tadžikijem smo dobili. Tako da zdaj bo tudi treba v Turčijo, ali ne, v Grčijo v bistvu enkrat. Smo šli po stranski poti, ker nam je hruška betonu vlivala in smo čakali, nevo. Zveda, da nam ni usojeno, da zapustimo tople vrelce, ker zdaj se je pa traktor pokvaril. Pa fantje že pomagajo pri kolcu zrinati ceste, da gremo lahko sploh mimo. Jaz pa na tem potovanju praznujem, pa sem dobila tortico. Hvala. Zdaj bojo pa še pojedla, da vidimo, če znajo Albanci dobre torte delati. Za mene ne bo pa nič ostal. Dobre. Ja, sem pač zdaj pojedla. Domov smo se ostavili še v Neumu in sva s Simonom na tem polotočku, na skrot mesta, odkrila tako simpatično restauracijo o plaži, tako da to pa danes jaz častim, ker imam jutri rojstni dan, preden gremo domov, da bo še malo v tej morskem stilu. Wow, smo si naročili morske dobrote, jaz Dagnje na buzari, Simon jadranskega lignja, rem pa špagete z rakci. Njam, njam.